Prišel sem v galerijo in me je vodja galerije Arne Brejc vprašal, pravzaprav me ni vprašal, jaz sem ga vprašal, kaj bom tukaj počel. In Arne je rekel, ja, povedal boš statement. No, moj odgovor je bil tak, če povem statement, potem pa lahko kar neham delati, razmišljati. In to morda je tudi bistvo te razstave, te združitve Damirja Sokiča in mene kot umetnikov. Kajti razstava je pravzaprav en hiter uskok v cikl najnega dela, najnega razmišljanja, najnega druženja in seveda tudi bivanja. Gre za minevanje, za čas, dokumentiranje časa in v prvi vrsti morda za spoznanje, da umetniku ni potrebno igrati vloge, da se preprosto pahne v čas, v življenje in da so vsa njegova dejanja odzivi na intenzivno in resnično življenje ali doživljanje vsega, kar čas prinese. Začela sva z druženjem že pred davnimi leti, to je bilo bolj intenzivno, takrat, ko sva bila v New Yorku. Morda so se takrat že porodile prve ideje o morebitnih skupnih projektih, se ne spomnim. To je bil čas, ki je bil precej obarvan z nekimi zelo intenzivnimi doživljanji sprememb naše skupne države. No in tiste prekinitve so se nekako navezovale na skupne nastope v nekih projektih v velikih mestih bivše Jugoslavije, Sarajevo, Zagrebo in drugih. No, poznaje sva pa ugotovila, da imava zelo veliko skupnega ravno v tem preseku doživljanja lastne vloge v tem, o čemu rečemo umetniško delo ali umetnost ali ustvarjalnost. Odmik od vsega tega, kar bi bilo zavezujoče in približe k temu, kar dojemamo kot morda poskus stika z resnico ali z nekimi bivanskimi in usodnimi preseki. Da sva se odločila predstaviti dve deli, ki sta nastali v najini zgodni mladosti, rečem zdaj malo metaforično, torej v času, ko sva bila še študenta, ni slučajno. Kaževa dve sliki ali dva objekta, ki nista bila nikdar predstavljena, nikdar reproducirana ali kakorkoli umeščena v razstavo. In to je pravzaprav za naju zelo dragocena izkušnja, da sva pravzaprav že takrat, morda se to kaže zdaj tudi na formalen način v dveh podobnih delih, bila povezana in v zelo, zelo intenzivnem stiku v odnosu do seveda raziskovan modernizma, visokega modernizma, kar nas je takrat v veliki meri zelo intenzivno zanimalo. Potem so sledila burna leta
transavantgarde, nove podobe, neki odmiki v izrazito zasebnost in zdaj se spet najdemo v nadaljevanju tega, kar je čas prinesel v zelo intimnih, morda nekoliko hermetičnih pripovedih Damirja v njegovih objektih, naprimer, ki jo razstavlja tukaj v Ikurni, kjer na zelo svojsten in zelo radikalen način reagira na visoki modernizem in postmodernizem, komunicira z nekaterimi predstavniki, kar izdajajo šifre naslova njegovih del, predstavniki visokega modernizma. In na drugi strani seveda so moja dela, pravzaprav gre za eno samo delo, ki ga tvorita dve sliki, dva različna videa, podložena z glasbo, ki seveda sodi, nadaljuje cikl mojih razmišljanj, mojih verbalizacij, konfrontacij dveh jezikov, likovnega in verbalnega, kar je bilo možno videti na prejšnjih razstavah, tako v tej galeriji, kakor tudi v drugih galerijah. Pomembno je pa tudi to, kar se pojavi v zloženki, ki spremlja to razstavo. To sta dve besedili, ki sta nastali kot neke vrste pismi. Obe imata v glavi napisano dragi prijatelj, dragi prijatelju in sta tako zasebni, da jo je težko razumeti vsako zase, če jo pa beremo skupaj, eno kot izhodišče, drugo kot odgovor ali obratno, takrat se pa lahko približamo temu, kaj pravzaprav sva, kdo sva in kaj, kako se najna misel, najna prisotnost transformira tudi v besedi. Soočenje s časom je tisto, kar človek, dokler je mlad in vihrav, zanemarja. S časoma se pa začenjajo postavljati vprašanja, nadaljevanja, kondenzacije, tako bivanske, ki zahtevajo odgovore, ne samo v lastnem življenju, ampak v življenju tudi tistih, ki so povzročili tvoje življenje, recimo mojih staršev, mojega očeta. In če razmišljam, kaj sta delala moj dedek in moj oče, ko sta imela 18 let, pa 30, pa poznaje 60, in kaj počne moj sin, ko zdaj vstopa v svet, se mi pojavijo tudi zelo banalna vprašanja. Ali si že to in ono? In tu se seveda vprašam, ali si že dal življenje? Ali si vzel življenje? Morda nekoliko patetično, ampak presunljivo, ko govorim, ko dobim odgovor. In ko se s tem dejanjem soočim in vprašam naprej, tudi druge.